Ai, que Deus te culpá-lo. So pozornost in iskal volivce, vsem, kar zdaj pozabil, so odgovornost in kazal bi krivce. Ti, ki smo skupaj zglasoval, mi smo jim dal priložnost, nismo jih zbral, kada so pri nam sem edina možnost. Gospo zajebavati se počas naprej, ljudstvo smo država, ne organ, ki ima oblast v tej. Zrbane v uniforme, v postroj in kas, je več norme, dokar je politika, sam boj za oblast. Dajmo manj sem okrog, več študente delit, loh si znak, xenofob, povsem plemenit. Zmago, kar je preveč, je preveč, na kar drzne si reč, da dobil smo vrš dnar, delo mrzne, živo stavko plačevalkov. Jaz plačam teb davčal, kjer jih davkov ti ne plača, znarem davko plačevalcov. Zdaj ne razumem, a premisliš, preden tako pališ, zdaj ste human, ali sem misliš, da smo vsi ustali. In taki nam sedite v parlamentu, med taki vam sledi, če kar vsem tu začaran krog. Nas še naredijo ne levica, ne desnica, edino kar jih spremenijo je resnica. Še kole podoma v teh tednih se zabavamo radi vsi. Še kdo ni to v razmednice, od ekipe, ko vladi sedi. Lepo, lepo doma v teh tednih se zabavamo radi vsi. Še kdo ni to v razmednice, ja. Za glas so znali, radi so dajali besedo, v novi vladi so si zglasovali povišenco že s prvim tednom. Med norišenco v kuč pokrepov stroke, enih mnen in izgubljenih služb otrok, doma vse posoče. Ja, ne svite, da nihče si dvignu plačni paste, oni so se samo uvrstili v višji plačni razred. Pa za kašne hoce nas goveda majo, zdaj ni lažče to povedati, isto še z drugim besedam znajo. Zdravko, kar bedaka se naredil, kad kako, on je dvakrat prvi cvedel od novinarjev za to. Pa kdo je tukaj norno, pa tukaj gor nobenga niti mal ni sramno, pa neke mejo vsi normalni imamo. Nelegalno pridoblen posnetek ni dost za sodišče, samo prostka vsa Slovenija gastišče. To ni dovolj za tvoj odstop, ob tem da vemo, da lagal ste, zakaj posredno kupoval ste opremo. Kva se tle dogaja, vi ste javno se zgovarjali na nek zakon, ki ste si ga sami smislili, ker ne obstaja. So vas s tem dobili, bil problem avansa, hej, pa če vemo, da ste vde morili, zakvani šel avans naprej. Zdaj si ti še pametnejšim strokovnjakov, prej si to odrezat jajca, ker pizdel na pako. Kupil slabo robo, vse te provizije v mesto, Zdravko, kdo bo odgovarjal za zlorabo javnih sredstev? Doma v teh tednih se zabavamo radi vsi. Še kdo ni novo razrednice, od ekipe, ko v vladi sedi. Lepo, doma v teh tednih se zabavamo radi vsi. Njegovi tviti, naš novi filmski kritik, in ob tem se prašam, a si influencer ali politik. A se ti res di tvoja kritika na mesto, ko z odborom za državno ureditev ne sprostite sredstvu potrjenih, legitimno pridobljenih prek razpisov, ma posnetih enih filmov, kvidel evra niso. Jebeš filmarje, ki čakajo svoj narod, a ministr z oborženimi specialci zakorakal narod. Pravno močno obsojen predsednik vlade, ozornik, my bad, ti svoj politični zapornik. Nevo boja prot fašizmu, ti, kar me ne čudni, napisu šmrtešizmu bi se ti primeril z judi. Ti veliki vodja, domoljub, nacionalist, seksist, kas policisti, ustrahvobi civiliste. Ne bi spoštval osnov človekovih pravice, te lastnosti definirajo fašiste.
I na Twitteru u neto pretiravaš. Kleveto folk sa tebe sveto krok ne obravnava. Izuzeto to kad identificirate s državom kamor spadaš. Zego nisi veš po samezdik si vlada. Da spel se s domobranci ti ni tamo čitu. Ironično u tweetu ka poražencu za smago si čestitu. Spet petak, desite dneve že u koledar. Da te sneve ne bi zbog kako ne star. Razgledit se, bam! Še kdo čelo bo razglednice, vde hitve, ko vladi sedi. Lepo, lepo doma, v teh tednih se zabavamo, radi vsi. Še kdo, še kdo čelo bo razglednice. Še kdo, še kdo, še kdo, še kdo, še kdo, še kdo. Ah.